razširjene po vsem svetu. Spopolni jo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Andrejem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se naših bratov in sester, ki danes obnavljamo spomin na nje, ki si jih z tega sveta poklical k sebi. S krstom si jih pridružil svojemu sinu in njegovi smrti, da z njim tudi ostanejo v večno življenje. Spomni se tudi drugih naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo Devico Marijo, njenim ženinom svetim Jožefom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so bili v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu Jezusu Kristusu. O Kristusu, s Kristusom in Kristusom, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, občinstvu svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike. Istega nebeškega očeta. Mi, ki smo danes tukaj, tisti, ki so morali pred nami oditi v večnost, pa tudi tisti, ki so jih v to prisilili, vsi mi smo ljubljeni Božji otroci. Tako kakor starši imajo radi vse svoje otroke, tako tudi naš nebeški oče ima rad nas vse. In tako kako starši želijo, da bi otroci živeli v miru, spravi, medsebojni pomoči, sodelovanju, tako tudi Bog želi to od nas. V tem duhu in s to prošnjo ga sedaj skupaj kličimo za svojega očeta, saj nas tako učimo liti sam Gospod Jezus. Otče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpredi nas vprašnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče. Podali nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da bomo vedno prosti greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje kraljestvo, tvoje oblast in slava vekom. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. In svojim Bogom. Ne moremo si podati roke v znamenje miru in sprave, lahko pa se prijazno drug drugemu priklonimo,
in na ta način izrazimo svojo povezanost, svojo naklonjenost in svoje prijateljstvo.